Jana Jihad, zasedena palestinska ozemlja. 15-letna Jana, ki živi na zasedenih palestinskih ozemljih, nima lahkega življenja. Tako kot tudi ne drugi otroci in odrasli, ki živijo pod izraelsko okupacijo in trpijo sistemsko diskriminacijo. Ko je bila stara 7 let, je izraelska vojska ubila njenega strica. Dogajajo se nočne racije, rušenje domov in šol ter uničevanje skupnosti, ki se zauzemajo za svoje pravice. Še posebej so v tem okolju prizadeti palestinski otroci. Izraelske sile so številne ubile in ranile. Jana s telefonom snema in potem razkriva, kako izraelska vojska zatira in pogosto smrtonosno ravna s palestinci. Zaradi tega je bila že pri 13 letih spoznana za eno najmlajših novinark na svetu. To pa je pritegnilo neželeno pozornost, žrtvo nadlegovanja in grožnjo smrtjo. Jaz bom napišem za pravice 2021 pisala posebnemu odboru izraelskega parlamenta na Jano zaščiti. Za njo pa pripravim solidarnostno sporočilo za družbena omrežja. Prosim, piši tudi ti.